A vidite vi tamo nega roza zajca? Vidite, no hvala Bogu, sam že mislil si pijan. Što mi svega u česa, mislim da roza zajca po lufti leta će nisi vidio. To je še za Sveto Heleno malo nenavadno. Torej, za tiste, ki imate kratkoročni spomin, mi smo se v cerkvi videli, če ste še pozabili. Za tiste, ki se še nismo, večina se poznamo tudi od kje drugje. Nekaj stvari še, preden začnemo z res to svečanostjo. Najprej ena prošnja, seveda gre predvsem za naše farane, ampak tudi za vse, ki ste prisotni, ki se kdaj otegnete sprehoditi tuk okrog po naših cerkvah. Ključar cerkve svetega Miklavža, ki je bila pred kratkim obnovljena in tudi ta dela so bila blagoslovljena, ne je naprosil, naj vas naprosim, da kadar greste na izlet in greste pogledat cerkev, če bi radi videli notranjščino cerkve, oglasite se pri gospodu Vandetu, ki je nad cerkvijo, ali pa še pri naslednjih sosedih, pri Masnakovih in dobite ključ in si lahko to pogledate. Zakaj to pravim? Ker so nekateri plezali po cerkvi, se držali za tiste rešetke, ker bi radi videli kaj not, in so umazali fasado. Zadeva je čisto na novo obnovljena, bi bilo zelo škoda, če bi na ta način se to uničevalo. Druga stvar pa, dobili smo vsi duhovniki zdaj v teh dneh ene takšne plakate. Če boste tako daleč malo boljše pogledali, malo drugačije kot tudi zajc. Tu je ogromno majhnih fotografij, če pa tak pogledaš, pa vidiš Jezusov obraz, ampak tu ne gre zdaj za to, da bi se šli nekakšne čudne zadeve, ampak ta teden je teden zapor. Gospod Friškovec, ki je zaporniški duhovnik, pač vabi, da naj molimo za zapornike. Malo se zdi sporno, ne? Češ kar naj boj tam, ne? So že zaslužili, ampak naj bi se ti ljudje poboljšali, mi bi naj pa le verjeli, da se lahko kdo poboljša. Molite pa tudi za tiste, ki še niso tam, da bi pa mogoče kmalo tja prišli, ker tja spadajo, ne? Ja. Malo lete, malo pozornosti vas še prosim, boste imeli časa potem res dovolj za medsebojne pogovore, zato da vam malo utemeljim, kaj pravzaprav blagoslov. Nekajkrat sem že o podobnih dogodkih, ali recimo je bilo to blagoslovino, kakšne obnovljene ceste ali kaj podobnega, povedal, da če ne bi bilo blagoslova, mi zdaj ne bi bili tu. Dokaz blagoslova je ta tako imenovana najboljša letina v zadnjih letih, dokaz je to krasno vreme, dokaz ste vi, ki ste se tukaj po sreči zbrali, da se nekje po poti kaj zgodilo in upam, da se tudi potem srečno vrnete domov. Torej, blagoslov smo definitivno že imeli. Tako da ta blagoslov se morda zdi malo odveč. Ampak blagoslov, veste, pomeni, da želiš, da neka stvar, ki jo blagosloviš, povzroči potem nekaj dobrega, predvsem ne slabega. In vi dobro veste, da vino lahko povzroči zelo veliko dobrega, tudi maše ni brez vina, lahko pa žal povzroči veliko hudega. Veliko je nesreč, smrtnim izidom, pa tudi hudih nesreč, za katere manj zvemo, kjer mnogi ostanejo invalidi zaradi alkohola. Mnogo je tragedij po družinah zaradi alkohola. In že zato se bi marsikdo, ki gleda takšno prireditev, spotikal in bi se mu zdelo sporno, kako lahko župnik nekaj takega blagoslavlja, kar bo definitivno prineslo slabo. Pa ni res. Samo po sebi to ne bo prineslo slabo, vino je dobro. Sveto pismo ga neštetokrat omenja in jaz vam bom zdajle za začetek, preden bomo zmolili blagoslovno molitev, s katero bomo najprej blagoslovili tele vzorce oziroma tole vino, preko tega simbolično seveda bomo blagoslovili vse vaše gorce, vse, kar ste pospravili v te gorce, čimer boste danes ponudili, pa seveda tudi ob kakšni drugi priložnosti, pa vse vinograde, pa vse vas, da bi bili zdravi, da bi lahko še naprej obdelovali to zemljo, ne samo v smislu vinogradništva, ampak tudi sicer drugih kmetijskih panog. Vam bom prebral en odlomek iz stare zaveze, kjer je modri sirah, ki je znal dajati zelo modre nasvete svojemu sinu, povedal tudi tole, pa vas res povabim, da prisluhne, da se splača sliša. Poživljajoče je vino za človeka, če ga zmerno pije.
kakšno življenje ima tisti, ki pogreša vino. Tudi to je bilo ljudem ustvarjeno veselje. Radost srca in veselost je vino, če se v pravem času zmerno pije. Glavobolj, grenkost in sramoto pripravi vino, ki se pije v prepiru in jezi. Pijanost je past za nespametnega, slabi moč in zadaje mnoge rane. Pri pojedini z vinom ne očitaj svojemu bližnjemu in ga ne preziraj v njegovem veselju. Ne govori mu sramotilne besede in ga ne pritiskaj s terjatvijo. Božja beseda.